Evo, pozdravljeni nazaj, še na zadnjem delu, ravno še enih 30 minut imamo časa, tako da gremo kar nadaljevati. Ker bom rad pokazal, upam, da se bo zvok slišal, mislim, da je, prej se je, kako je ta prizor, ki smo ga zdaj pogledali, torej tukaj je na graščini, uprizorjen pa v filmu, tistem filmu iz začetka 60-ih let. Ne? Tako. Torej, tukaj vidite, da ona podarja to misel, ki je neka dejansko poglavitna misel celotne zgodbe. Temu, kar ni moje, se odpovem, temu pa, kar je moje, se ne odpovem. Ne? Skratka, da vedeti, denar meni še na misel ne pride, krnice mi ne pridejo na misel, zato se temu komot lahko odpovem. Ne bom se pa odpovedala Ožbeju in svojima dvema otrokoma, ne? Pa bo še kmalu hitro naprej. Ne? Torej, in zato gospoda vidijo, zato jo se sklenili, da je dado nastal. Ta dado je samo d, da ste v j, ne? To je neka stara oblika glagola, pa dobite sedanjo obliko dajo nastal. Torej, to je glagol dati, tretja oseba množine sedanjika. Ne? Zato veste, tako kot imamo gredo, pa grejo. Ne? Kdaj imajo glagoli drugačno, so imeli samo drugačno končnico. Tako, torej, in je upisano to. Ne? Po svoje je še hujši prizor kot tisti prvi, ne? Ker to je pa ta kazen, ki jo izvaja Birič. Ne? Pa boste videli, kontradiktorno je, da je Birič dejansko ta, če ste dobro prebrali ta prizor, ki dejansko edino pol na koncu malo že sočustvuje z Meto. Ne? Ampak tudi tukaj imate naturalizem v ospredju. Tukaj je res Vorenc izjemno dober mojster, izjemno mojster opisovanja, skratka, kako je koža začenja razpokati, ne, če z leskovo šibo tepete. Ne. V filmu mislim, da je bič, ampak to sploh ni pomembno. Ne. Skratka, če bi s ploskim predmetom, bi seveda kaj postala stvar kože rdeča, pa črnice bi postale. Ne. Tukaj pa, če pa z takim šibo, torej ozkim predmetom, na močno udarjate, ne, pa koža začne pokati, ne, in potem bodo to začele kapljice krvi brizgati. Ne. Skratka, imate tako kot kakšen prizor Jezusovega bičanja, ne, če ste gledali Kristusov pasijon, ki sem vam ga tudi poslal na povezavo. Dajmo si kar pogledati tale prizor, kako so ga dali filmarji, vidite, iz leta, daljnega leta 1963. Vidim, če je to, upam, da boste videli pa slišali. Ne? Skratka, vse vidite, da je spet tako tiho, kot pri prvem prizoru, je pa to graščina. Ne? Sedijo svetniki, oče Karničnik pa zadaj gleda. Bodite pozorni, on sploh nikoli ne gleda Mete v oči. Tukaj so ražni. Meta, za tebe bo najbolje, da se pred nami, pred Bogom in človeškimi postavami odpoveš ti ljubezni. Ne smeš si misliti, da bi kdaj postala krničnica. Karničnik tega ne bo nikoli dovolil. Nikoli. Rajši si naj razdedinim. A vidite, da gleda v stran. Ne? Noče niti Če boš pogledati. pametna, bo tudi Karničnik storil svoje. Koliko ste namenili doslej za ta dva pankrta? Vsakemu 30 tolarjev. Vsakemu pa dam 50. Če obljubi, da bo pustila krnice pri miru. Krnicam se lahko odpovem, ker nanje nikdar nisem mislila. Če pa se odpovem Ožbeju, se mi zdi, kot da bi zatajila svoje dva otroka. Torej ne! Ne. Premisli, pankrtnica. Dobro premisli. Če se temu pohujšanju ne odpoveš zlej, pa se mu boš pa zgrda. Se odpoveš ali ne? Temu, kar je moje, se ne morem odpovedati.
jaz naredim voljo, premijer ni tako, ne, da bi kaj tegel, ali stelec, pa sveče, a ne, torej malo drugačno obliko priprav, tam je bil pač mučeniški stol. Ne, pa vidite, kako vse zaprejo okna, da ne bi kdo gledal odzunaj, to je znak, da se bo nekaj hudega zgodilo. To sveče mi sploh zelo dramatično. Morate po golem. Lete izraze na obrazih teh starih gospodov. Začej. Se zdaj odpoveš? Temu, kar je moje, se ne odpovem. Še 10. Dobro, no, tukaj bomo zdaj nehali. Ta prizor, ne, je bolj bolj ekspresiven tudi zaradi golote. A ne? Lejte, kako je tukaj le opisano, da so te sodniki se pasali oči pač po njenem golem telesu. A ne? Avtor ne skriva tega, da je meta izjemno privlačna. Zdaj, tle ste videli dve igravki, ki sta ji dali telo, a ne? In glas. Pač to je tako kot pri vsej umetnosti. V literaturi je lik točno tako, kot si ga predstavljal avtor. Ko pravite stvar v uprizoritev, mora to nekdo odigrati. Zdaj, lahko se strinjate z to izvedbo, lahko ne, torej z tem izbiro igralcev. Zanimiv je ta, ne, da tudi pri tem prizoru avtor izkoristi priliko in da dodatno karakterno oznako temu staremu krničniku, očetu krničniku. To je tudi film čisto povzel dobesedno skoraj, da od do pike natančno po Vorančevi zgodbi. A ne? Torej, spet je, a ne, to, ki je bila zadnja v tej dobliški graščini, spet seka ven okvirna zgodba. Še dolgo niso mogli pozabiti, kako so se gospoda zagledali v telo, niso videli tako lepo izoblovanih nog, tako bele kože in tako zapljivega čara. Lejte, kakšno lepo pesniško besedo, ne, tako lepo stilno, posebno, metaforično besedo uporabi za žensko mednožje. Gospoda se dolgo niso mogli zdramiti strmenje na to deviško zapeljivostjo, ne, spet ta deviško je spet en zelo prenesen pomen, a ne, zveste, da je Meta rodila že dva otroka, ne, torej, ampak še zmeraj je ohranila neko mladostno lepo zapeljivost, ne, ki je ležala stegnjena pred njimi. Le krničnik se je sovražno obrnil stran, ne, veste, ta, kolikor lepo opisuje, podarek da na koncu. Krničnik je tok bolestno, patološko sovražen do Mete, tako je ne more pogledati, da je niti ne pogleda, ko je gola, torej naga, ne, ker to je nekaj, kar je naravno, ne, moški, ki ga boste težko
težko odvrnili od pogleda, ne? Mogoče v prvo, ki je človeku še nerodno, ne? Pol je pa svet tako narejen, da oči, kot rečemo, kar pobegnajo tja, kamor mogoče ne bi smeli, ne? Ali pa kar se lahko pogleda, ne sme se pa dotakniti. Ne? Ampak ne, krničnik je tok nad tem, da niti mlade, zapeljive, lepe, gole deklice ne pogleda, tok je soražena. Ne? In res tudi v filmu malo poplisne, obrne se stran. Ne? Niti je ne gleda, ko je razgaljena. Te pa drugi sodniki, mogoče tukaj avtor sicer moči, ne? Mogoče med njimi tudi duhovnik, ne? Kar bi sploh lepo se pasal oči na golem ženskem telesu, tako gledajo, ne? In zato ta mučenje traja časa, ne pa ni jasno, ker je še tako otroško nedolžno, ne? Kaj čakajo, zakaj se ne začne. Ne? No, in potem je opisano to naprej, ne? Ampak o tem tok več ne bomo razglabljali. Ne? Skratka, še nekaj za konec, no? Preden gremo zdaj še na Miška Kranjca, ne? V tej pol ure. Če vas zanima, kako so ta prizor bičanja rešili na odrski izvedbi. Ne? Mi smo zdaj pogledali film, zelo star, ne? Z leta 63, vse tako temačno. Ne? Te stari filmi so tako napačno predstavo dajo v starih časih, ampak taka je pač izbira režiserja. Kako so to na odru rešili? Si dajte pogledati to predstavo, ne, posnetek predstave na Dropboxu do konca, ne, tak zelo zanimiv način so dali. Sploh ni nobenega biča, pa nobene leskove šibe, ampak so nekako na drugačen način rešili. Ni mogoče toliko intenziven prizor, kot tist prvi z žganjem prediva, ampak je po svoje zelo zanimiv. Tako, zdaj pa nam je ostal Miško Kranjec, že prej sem vam povedal nekoliko uvoda, da je Kranjec avtor iz prekmurskega okolja, kar je spet treba vedeti nekoliko zgodovine, a ne, to v tistem času striktno gledano sploh ni bila del osrednje slovenskega kulturnega prostora. Najbrž veste, da do leta 1918, ko je bila še Avstro-Ogrska, je bilo prekmurje, tudi če marsikaj drugega, pod ogrskim delom ozemlja in čeprav je bila to seveda skupna država, se je zelo vedel, kater del te skupne monarhije Avstro-Ogrske je avstrijski, a ne, tukaj je ta kranjski del, osrednje slovenski bil pretežno, ne, pa tudi Primorje in pa kater del je ogrski. A ne, in potem, ko pride tako imena trianonska pogodba, se to, mislim, da je 1920, ja, ravno čez kakšen mesec, če se ne motam, bo 100 let od tega, ne, 4. juni 1920, mirovna pogodba, takrat veste, da Madžarska vse to izgubi in šele 1920, ali bo rečeno veljavno 121, pride prek Murje, se priključi Slovenija, ne, zato imamo praznik priključitve prekmurja z matičnim narodom, kakorkoli si pač matični narod predstavljamo, na ta izraz je mečkano zapleten, ampak hočem povedati, da ko so avtorji nekje v 20-ih, 30-ih letih 20. stoletja pisali, pa so bili iz prekmurja, ni bilo samoumevno, da bodo pisali v slovenščini, zato ker oni so imeli prekmurščino, ker je bila takrat še svoj knjižni jezik. Ne? O tem smo že parkrat spregovorili kaj v samem pouku slovenščina. Ne? Torej, Kranjec je dejansko avtor, ki je bolj kot ne prvi, edini si upal začeti pisati v prekmurskem okolju v knjižni slovenščini. In nekako sklepal, da je ta trianonska pogodba, ta priključitev 1920, ne? Da niso več pod ogrsko, ampak so pod nekakšnim skupnim slovenskim ozemljem, da je to, da je treba sprejeti slovensko knjižno normo kot velja v osrednji Sloveniji, ne pa neko prekmursko, ki je veljala stoletja tam, ko so bili svoj prevod svetega pisma, pa svoje časopise in tako naprej. Ne? No, in je dejansko Kranjec, tomu še danes upravičeno velja slava, da je se s to potezo uspel ta panonski prekmurski svet približati v srednji Sloveniji. A ne? In pa, zapomnite si izraz, melanholija, otožnost.
ta ravnina, ki sem jo prej na začetku, a ne, današnje ure, če se spomnite, opisoval, pomeni ravno to, da je vse ravno, da ni nikjer ničesar, to te navda za neko skoraj da žalost, ono depresijo. To je tudi veliko alkoholizma, to je veliko nasilja, samomorov zaradi tega. Ne, ne pa v srednjem slovenskem ozemlju, kjer je vse vetrovno, pa gorato, dejansko z mislimi smo lahko zgoraj, a ne? Nekdo, če si pa sredi ravnine, pa se nimaš kam, nimaš pobegniti pred to ravnino. Mi gremo lahko iz neke zatohle in neprezračene doline, samo na hrib splezamo. Ne? To je ta ideja, ki sem jo prej hotel povedati. Torej, ima pa malo kompliciran način pripovedovanja, nima okvirne položene zgodbe, nima tudi kakšne retrospektive, čisto običajen kronološki način pripovedovanja. Zdaj, njegova najpomembnejša dela so tako imene take tri novele, to je, sam da vidim, če mi uspe deliti, ja, ne, to je vse v današnjih časih digitalizirano, vidite, 1935, skratka, čisto na sredini tega mini obdobja socialnega realizma, vsem držone na svojem je prva. Kaj je zanimivo, ne, njegov kmet vsaj v teh novelah ni to kreven, kot je Meta. Zato ravno Režon je ni tipičen mali človek, to smo že prej povedali, ima pa druga dela, ker ima vseeno revščino. Ne? Pa par teh zgodovinskih stvari morate razumeti, dogaja se nekje v 20-ih letih, torej ravno po koncu prve svetovne vojne, kaj se je pa takrat na Ogrskem še zgodilo? Agrarna reforma. Razlastili so bogate grofe pa plemiče in dal zemljo. Torej to, kar se je sicer na drugih delih slovenskega ozemlja zgodilo po drugi svetovni vojni. Torej agrarna reforma pomeni, da revni kmetje dobijo državno zemljo. Zakaj? Odkot državi zemlja? Ja, razlastnijo tiste, ki imajo preveč zemlje. To je pa ponavadi seveda plemiči, torej neka grofovska oblast in cerkev. Seveda, mi smo imeli, torej, temu se reče nacionalizacija, ne, zemljo se po državi. Ne. Potem pa, ker ta sistem se je izdel nekaterim narobe, so seveda imeli po letu 1991 kontra procesa. Ne. Torej, ne več nacionalizacija, ampak denacionalizacijo, ki še zdaj ni končana. Denacionalizacija pa pomeni, da država kaj enkrat spozna, ja, to, da smo pa ene razlastninili, je bilo pa narobe in dajmo zdaj vrniti nazaj. Ne. Zato je cerkev dobila. Ponovno še več gozdov, dejansko ima v, ne vem, dve tretjini ali tri četrtine slovenskih gozdov v lasti, pa dvorce, pa gradove, a ne, pa kup nekih ruševin in to bolj kot ne propada, ne? Zato ker pri kakšnih stvarih je država, karkoli si mislite o tem, pa kakšnokoli politično prepričanje imate, najboljši lastnik. Ne? Če se gre vse privat, je preko slej vse zapisano v nekim pripadu, vsaj meni se zdi, da je današnji svet tak, da nič več človek ne ve, kaj je prav, kaj pa ni. Torej, in to je že prvi podarek, torej po vojni, a ne? Vrne se Režonja iz vojne, to je prvi podatek, torej boril se je, a ne, na strani, v prvi svetovni vojni Slovenci so se borili še na strani monarhije, torej proti Rusom, zato je imel nagrajen, dobi zemljo, ampak to ne bi bilo zadost, a ne, to je bil en mehen košček zemlje. On pa uspe ukras denar in tle pa naslednja faza bogatemu judu. To je pa tak jud, kot bi si ga predstavljali iz kakšne Kafkove zgodbe. Skratka, nihče ne ve, tudi ta jud, Bergman mu je ime, ne sumi, da je Režonja si prilastil denara. Ne? Ker na tega juda pol nekako sovražno so vsi nastrojeni ljudje, mu uničijo celo trgovino, kaj pa ima jud drugega kot trgovino, ne? Če sem malo stereotipiziran ta denar pa nekako ponikne. Ne? Pa v resnici je Režon izkoristil to zaupanje, zapravil zaupanje tega juda in mu ukradel denar. Tako da to uspe dobro skrit in postopoma kupuje zemljo. Zato Režon je relativno bogat. To pa vpliva na njegovo dojemanje. On misli, da mu vse to pripada. On je postane obseden s to zemljo. Ne? To kot vsak, ki nekaj ima, hoče imeti nekaj več. Vidite, kako je Meta taka nedolžna v tem svojem prepričanju,
življenju, ker jo zanima samo to, da ima se rada z Ožbejem, pa da imajo njeni otroci očeta, pa da jih kolikor tok pripravi na življenje in druge stvari ne zanimajo. Ne? Režonja pa misli samo na to zemljo. Kaj pa, če mi bodo vzeli? Pa na denar, kaj pa če njega zdaj nekdo ukrade, tako kot je, prej on z tistega prej ukradel. Ne? No in to je ta ideja, ki jo imate tudi v gradivih na strani 10, ta režonja je mečkano zamešano, kopirano, ampak ne vas to ne moti, ne? Mi sledimo potem ta pravem vrstnem redu, torej na strani 10 imate ta odlomek, ki se že začne s tem, zemlje se je treba okleniti z obema rokama. Kaj hočem povedati v kaj hočem še povedati, preden preberem odlomek, ker jim je preskrbljen zemljo, ni skrb za zemljo njegova osnovna briga pri Krancu. Ne? Zato to ni tak mali človek kot Meta, ki res gleda samo to, da bo preživela svoje, da bo sebe preživela pa svoje otroke. Pri Režonji se to pozna na družini. On je odtojen od svoje žene, ona ga pol vara, pa njemu to kar nič ne zanima, ga nič mu ni to pomembno. Potem druga stvar so otroci. Ima tri otroke, kaj sta že Kati pa Barica sta hčerki, Naci, tak hecna imena imajo te prekmurce, ne, pa porabci. Naci je sin in zdaj, lejte, starejši dovoli, da se poruči, tako da dobi zeta. Ne, torej, najbolje se razume paradoksalno ravno z možem svojih hčerke. Ne. Mlajšima dvema otrokoma, pa čeprav bi šla stran, ne dovoli, da bi se poročila, ker reče, ja ne, predrago je, a ne, prevelik strošek, slabo smo imeli, smo poželi in kar nič ne bo iz tega. Ne. In to seveda močno vpliva na otroke, zato ker če se ne morete poročiti takrat, ko bi se res hoteli, lahko smo ni več druge možnosti. A ne. In najmlajša hčerka gre dejansko za nuno, gre v samostan. Ne pa, da bi se on kaj na tem sekiral, boste videli, kako on to razmišlja v tej svoji logiki. A ne. Njemu gre samo zemlja, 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 poživiš ga se dejansko na ženo in ne skrbi ga, da je otrokom dejansko uničil življenje kdaj, da je s tem, da jim je preprečil poroko. Ne? Čeprav on tako vzvišeno reče, ja, lejte, vse se lahko sama poročita, samo ohce ti ne bo, torej svadbe. Ne, ne gre na tak način stvar. Ne? Seveda ne more biti poroke, če ni tudi svadbe. Pa dajmo si na konec pogledati, kako to torej izpade. Tale odlomek je čisto na koncu zgodbe, kjer boste videli vse te like noter povezano. Sam, da jaz najdem ta pravo stran. Vidite, da je to je povest kar obsežna, enih 60 strani. Tale odlomek imamo na strani tukaj le, ja, pa bom še malo povečal. Ne? Zdaj, vi, če imate gradiva pred sabo, lahko bolje sledite na strani 10 teh gradiv. Samo zet je pri Režonji. Tudi žena Režonjeva je med onimi še sveža, močna in se briga za vse. Se pravi, drugi so na polju, Režonja je že strpom ne mogel in zet je pri njem. Prej sem vam rekel, tako čudna družinska razmerja so, da se bolj kot za ženo pa svojimi otroki razume zetom, ne? Čeprav neposredno spoh ni on v ožjem družinskem krogu. Ne? In kaj se boste pogovarjali? Pogovarjali se boste samo o tem, kako je treba skrbno orat, pa skrbeti za zemljo, pa pulit plevel, pa zasajati in tako naprej. Torej, sami pogovori, ki bi se nam zdeli dolgočasni. Ne? Ampak to je pri Režonji, ker kako pravim, on je res obseden, patološko obseden zemljo. Zemljo pomeni vse, ne samo obdelovalne zemlje. Torej, zec sedi pri njem, če bi bila sila, skratka, če bi mogoče Režonja umrl od bolezni. Kadi cigareto in nekaj tuhta, ker ne govori z onimi. Si že oral? Vprašate, da je Režonja, sem odvrneta, vse smo že posadili. Orješ dovolj globoko, globoko sem oral, kakor sem videl vas. Režonji to ugaja in zadovoljno kima. Zemljo je treba globoko orati. In zdaj boste eno stran se pogovarjala samo o tem, kako je treba te brazde prekladati in saditi in čuvati in zbijati kepe in spoh ne kaj vse. Ne? Ne, da bi samo z plugom obračal po njej. Vsako grudo naj ženske rastavčajo, da ne bo dušila silja. To je ta
kar, ko raste rastlina. Ne, ne podoravaj sosedom meja, da te ne bodo imeli za krivičnega. Ne? To je najpogostejši razlog spora med kmeti še danes, da enostavno nekdo kar zaorje malo na sosedom in potem reče, ja, to je pa moje, so sem jaz soravno. Ne? Da te ne bodo imeli za krivičnega in lakomnega. Kako je žitom? Hvala Bogu, če bo lepo leto, ga dobimo toliko, kot ga še nismo. To je dobro. In zdaj spet novo filozofijo o tem, kako je treba s pridelkom dobro skrbeti in nikoli ne veš, a bo naslednje leto še isto. Ne? Treba je skrbeti, da se človek kam pomakne. In zdaj spomin za nazaj. Mi včasih nismo imeli ničesar in tega ne smeš pozabiti. Ženske se ne brigajo za take stvari. Ne? Torej, spet nek dejansko šovinizem, a ne? Poniževanje odnozov žensk. Že tole je tle, lete, vsako grudo naj ženske rastovčejo. Ne? Skot, one ne delajo, ne? One nimajo pojma, kako je bilo, kako je so imeli včasih, one bi vse zapravljale, a ne? Ampak mi desci pa vemo po svoje, kako je. A ne? Ta tip literature, veste, je zelo s par ideoloških stvari noter napačnih. A ne? Kot prvo, to, da je glavni lik dejansko goljuf, a ne? Ukradel je nekoga, torej zaslovel je z ukradenim denarjem, to ni dobra popotnica, a ne? Ampak on to dejansko opravičuje, on to pri sebi kompenzira. Drugač. Kot druga stvar je nenaklonjenost do judov in zdaj se, ravno sem hotel pokazati, a ne? Še nenaklonjenost do žensk, a ne? Kaj pa one vejo. Ne. Torej, ničesta nismo imeli. Meni oče zapustil majhno svinjo, pa sem vendar živel, vidite, kakšne živali so imeli tudi včasih, a ne, krave je bilo celo bogatstvo. Pa je bil delaven človek. Le časi so bili takšni. Tako je bilo, da svojim delom nisi mogel nikamor. Potem nam je prinesla vojna. Vojna ni bila lepa stvar, torej govoril o prvi svetovni vojni, ampak za nas je bila vendar koristna in nikdar se ne bom najasnil, kako je z njo. Nam je mnogo prinesla, dobil je posest, torej agrarno reformo mu je dala zemljo, odnesla pa je žide in grofe. Vidite, to problematično ideologijo, ki jo Miško Kranjec skrije za tega malega človeka, ne, ki ni tako mali, ki je kljub vsemu nekaj dobil. Ne. Tako on trdi, da nam je vojna mnogo prinesla. Ne? Da sicer ni lepa stvar, ampak nisem čist na jasnem, po svoje je bila vendarle koristna. Veste, tale ideja, ko sem zelo počrtal, tega se pač treba bata. Ne? Vojna ni nikoli koristna, ne? Razen če ste seveda Amerika in slušite s tem, da prodajete in s zaveznikom in nasprotnikom orožje in se obogatite z nafto in podobnih stvari. Ne? Torej to, da en človek to razmišlja, je kar malo nevarno, zato se zmeraj znova sprašujem, kaj to delo počne v naboru za poklicno maturo, ampak taki so pač tisti, ki izbirajo stvari. Ne? Torej, Režon, to je vidik Režonje, ni pa dvakrat za reči, da ni tudi to razmišljanje samega Miška Kranjca. Ne? Bila je koristna, prinesla nam je mnogo, a ne? Režonje je dobil zemljo, a ne? Za agrarno reformo, odnesla pa je žide, ne? To je tisti Jud Bergman, a ne? In grofe, torej plemiče so pregnali. A ne? Vidiš, to je. Za življenjem je vedno nekaj, kar ga ureja po nepojmljivih zakonih. Ti znam biti ne boš živel vojne, ker so se ljudje spametovali in pravi tako, zato delaj. Zdaj je čas nas, malih ljudi, vidite, kako lepo poudarja. Ne se ima za malega človeka, čeprav v resnici strogo gledano ni. Našega dela, da se izkažemo, da smo bili vredni vsega tega. Zemlje se je treba okleniti z obema rokama. Ne? To je ta krovna misel, ki zaznamuje Režonju na svojem. Torej, treba je ljubiti zemljo ne samo na način, da je to privivalna površina, ne zemljo v smislu domovine, zemljo kot nekaj, kar usmišlja življenje. Ne? To, da enostavno poženeš korenine, kot temu rečemo. Ne tako, kakor slišim, da delajo drugi, prodajajo in odhajajo v svet. Ne? Po prvi svetovni vojni je bilo zelo pogosto izseljevanje, ne? Tako imena ekonomska migracija. Veliko ljudi je šlo v Ameriko, ne? To si stalno ponavljali. To je, niso ljubili zemlje, temveč bogatstvo. Kadar se boš peljal na njive, me moraš vzeti seboj, da te bom videl orati in spet zemlja in spet to navdušenje na tem, kako je treba skrbno orati in delati nežno zemljo, kot da je to največje bogatstvo.
Ne. Rad bi videl, kako se rezilo zareže v zemljo, rad bi duhal tisto sparo, a ne mišljeno je soparo, ki prihaja iz nove brazde, kako brazde valovijo. Potle je obmolknil, oči so mu splavale po vnukih, ki se pojajo po vrtu. Vsi ti bodo čez 20 let stali sredi življenja. Tu pa reglajo ženske, spet vite se vrača k nestrpnosti do žensk in si pravijo neumnosti. Eh, ženska ostane vedno sama sebi zvesta. Še ta sveta barica, kako ji pravijo, sestra Kunigunda. Ne? Torej, to je njegova najmlajša hči. On je uničil življenje s tem, ker ji ni dovolil, da bi se poročila. Zato je njen partner vzel drugo, ona je ostala sama in ker ji ni preostalo drugega, je šel samostan za Nuno. Ampak on tega ne sprejme na način, da je on vsaj delno uničil življenje, on se dela norce iz tega, da je ona Nuna. Ne? Še ta sestra Barica ima svoje samostanske drobnarije. Prezgodaj se je navišila zemlje in to ni dobro, to je lenoba. Za nas bo delala pokoro, lepa je ta. Za nas smo jo delali mi in oni pred nami. Kaj pravi, je vprašala Barica. Da je to lenoba, če gre kdo s kmetov samostan, da to ni prav, je dejal zet. On je imel vedno svoje čudne misli, ga opraviči žena. Nekdo vendar mora moliti za nas in sveto živeti. Sveto živeti za nas, zato se samo smehlja. Naj le živijo sveto zaradi lažjega življenja. Kaj bi pa rekli, če bi jim razodel tisto denarju, tedaj bi najmanj dva morala v samostan. Torej, vidite, a ne? On skozi pri sebi razmišlja, nikomor ne pove, niti na smrtni postelji, da je vzel denar. Torej, tista stvar z ukradenim denarjem ga skos obremenjuje, skos razmišlja, skos se vrača k temu, a ne? Da je dejansko tistemu judu naredil krivico, ampak zmeri to opravičuje in niti na smrtni postelji tega ne pove nikomor. A ne? Torej, ne, tistega jim ne pove, tudi zetu ne, to bi jim prineslo nesrečo. Postavil je dom na trdno podlago in ne sme povedati, kako stoji. Mi smo streljali ljudi na fronti, mi smo razbili židom trgovine, ampak to je važno samo za tiste, ki smo se vsega tega udeležili. Tisti pa, ki so to oddaleč gledali, tisti vidijo v tem samo nekaj lepega, pravličnega. Vsemu temu se bodo pozni za namci smejali, bolj čudili, kot pa uvidevali, da je bilo vsem tem mdele mnogo groze, zakaj takrat se je svet preklal na dve polovici. Kdor ni bil zraven, temveč samo na katerikoli polovici tega razkola, ne more dojeti tistega, kar so dojemali oni, ki so bili na sredi, kjer se je pretrgalo. Ne? Torej, to je ta ideja. Vojno razume samo tisti, ki je bil deležen v vojni, režon je bil, zato lahko dela stvari po svoje. A ne? Torej, dosti zanimivo, bolj na psihološki ravni je ta Miško Kranjec. Torej, smo v mislih glavnega junaka, ne, ki je kmet, ni pa ravno mali človek, vsaj v drugem pomenu besede ne, pa da ima neke nečednosti, ne, neke nečedne posle. Skratka, ni toliko moralno čist kot meta v samoraznikih. Ne. Torej, vidite, dva, čeprav sta oba avtorja, Vorans pa Kranjec, s kmečko tematiko vado višamo v socialni realizem, lahko vidite, veliko razlik med njima. Ne. Meta je narejena čist na način tega. Moralno čista, ima nasprotnike, tlačajo dol, mučijo, ona na koncu moralno zmaga. Ne, sej to veste iz prebrane zgodbe, da ko krničnik umre, gre vse navzdol, ne, itak Ožbe ni lastnik, ker je razdedinjen, dela njegov mlajši brat, dobro si zapomnite tisti, ki to danes pišete, da mu je ime Volbenk, ne vem, ki je dobil to kmečko ime Voranc, ampak mogoče je bilo 100 let nazaj to še običajno ime. Ne. Torej, Volbenk je na kmetiji, in vse se proda, ne? Torej, grofje pokupijo, ne? Grofje ali pa cerkev so pokupili stvari. Torej, ta režon je pa ravno na obratni poziciji, ne? Pa on dobi od grofov zemljo, ne? Pa iz vojne ven dobi nekaj, neko premoženje in pač reče, ja, lejte, to je stvar nas, ki smo se borili, nekdo od zunaj ne more nikoli pogledati. Ne? No, in zgodba se konča s tem, da on
umre s pogledom na to zemljo, ki mu edina nekaj pomeni in nič ne razreši svojo družino. Ne? Družina kot da zanj ga ne obstaja. Ne? Kar dosti šokantno po svoje. Ne? Torej, če gremo zdaj na koncu še na to, torej samorastniki so res revni in je, motiv je pa pač ljubezen, ki kljub vsemu zmaga, ne? In Meta je moralna zmagovalka. Miško Kranjec pa zvit, dobi zemljo, je ustrajen, to ima skupno z Meto, ne, ampak zanemarja družino. Ne, torej, čisto drugačen je od Mete po stroju. Ukrade denar, mali prekmurski človek, ne, ki mu vse pomeni zemlja, ampak to je patološko, ne, to je, to potem uniči druge odnose. Skratka, zemljo smišlja človeko življenje. Ne? To je samo prevedena misel, ki smo jo prej rekli, da se je zemlje treba okleniti z obema rokama. Potem pa tema bivanska, socialna pa etična, ne, družbene krivice, tudi tatvina, ne, vidite. Tako. No, slog pa tudi smo rekli, ne, manj realističen kot pri Vorancu. Bolj je neka lirika, veliko je razpoloženja, veliko je tega, kako on na dolgo pa široko razmišlja o tej zemlji in kdaj se nič ne zgodi. Ne. Pa slog je tak, vse je v sedanjiku napisano, nimate okvirne pa vložene zgodbe. Ne. Bolj je ta odnos med človekom pa zemljo, njegova ta osebna, intimni odnos. Ne. Tako da vidite, na tak način je v slovensko klasiko prišlo Prekmurje, a ne, pred tem, kot smo rekli, ima ta najbolj vzhodnejši del slovenskega etničnega ozemlja mečkan svojo zgodovino, a ne, tako da ni vezana na osrednjo Slovenijo in Kranjec iz tega območja res zelo dobro prevladuje. Ne. Veliko teh motivov Prekmurja vključil v slovensko književnost. Tako da, kaj nam je ostalo za enkrat kasneje, samo še Bosa podiva dekle ob Sorej, pa če se ne motam, Kroki in tale Južni otok, a ne? Pa tam ta druj, tako, ker ste ga itak že tudi prebrali za domače branje, tako da bomo enkrat še imeli takole srečanje za kakšno uro pa pol, dve uri. Zdaj, malo pa že, sam še to povem za konec, a ne, tako se še vsi tukaj, razmišljam o jezikovnem delu priprav na maturo, verjetno 21. pa 22. maja. Dajte si ta del zabeležiti, če sem prav pogledal. Sam, da še tukaj ne preverim. Ja, 21. pa 22. maj, zato, ker imamo za malo ponoviti kakšno prvo polo, torej jezikovno polo in pa tisto zadnjo nalogo. Pisanje besedilnih vrst, prošnja, prijava, zahvala, opravičilo. To nam še ostane, tako da en dan verjetno ne bo zadosta, ne, dajte si mogoče dva dni zagotoviti, da skupaj naredimo nekaj vaj. Ste pa pripravljeni na maturo. Tako, za danes se vam zahvaljujem, čestitko vsem, ko ste ostali do konca, pazite nas, čuvajte se, dobro delajte, pa smo na vizi. Lep pozdrav, adio.